Verbal top levels un. To pa ni vredo. Tega je pa malo preveč tule. Do poletja bo manj biti fit. Zdaj mi lahko pomaga, pa sam še body fit. Imam poletje se bliža, jaz imam pa tule malo preveč, pa zdaj, da bi lahko šel brez majice na plažo, bi rad dal malo maščobe dol, pa malo mišic gor, pa vem, da mi vi lahko pomagate. Prvič se na prvno slov. Čovo bomo že izgubljala. Pridemo sem za ciljem, da izboljšamo zdravstveno stanje, dejansko rezultati so pa najna nagrada. Evo, super, to je bil prvi dan mojega fit izziva, pa se že počutim boljše. Ko mi čakam na sledenji trening? Antena Štajerska.